Μόνο όμως δεν λεμπάνε να Trenutno je prijavljeno 30 komada, evo vam, što je staje šenka to? Barkulana je, Barkulana! Idemo še malo. Dobrodošli, dobrodošli. Mislim da zdaj imamo vse spekulante. Opa. To da bomo se razporedili v dve skupine, to da bojo lahko tekmovalci še sodali en drugmu, ker za fun fly tekmo nimamo dosti študentov, da bi jim omogočili delo za študente. Tako da vsak tekmovalc bo tudi sodnik ob enem. Imamo 10 tekmovalcev, se pravi dve skupine po 5. In to je to. Še malo pa bo sonček čez cel dan, upamo. Vreme je dober. Pokalov imamo več kot tekmovalcev, po moje. Kar je tudi v redu. Samo je prišlo. To je za baterija not Davis. Ja. Sam pa zdaj, včeraj sem temule avionu na malo koroplast rep naredil. Ja. Jaz sem ga šel prejle na snebarje sprobati tale koroplast, ne vem, težak. Kot falen pa še pretežak rep. Težak je, pretežak, Andrej. Kota denes falil, ker si v isto dal. Ne, sem ga le, kurac, sem ga falil, se ga vidim. No, bo sicer do nas bo mogel pač biti žrtov. Odslužati. Ono smo se zabavili z notri, nekatera lahko da viš še en celo. Ja, samo jih najprej en lep pozdrav. Vse skupaj nas je 10 tekmovalcev, sodnikov praktično ni, tako da se bomo nekako... Tenkara je edina. Tenkara je pa in sodnik, ne? Glavni jaz predlagam, da eno rundo se leti, drugo rundo se sota, pa je lih 5-5. Ja, ja. Vse tako se dela, ja. Piloti med sabo, ja. Zdaj, če ste naštimani, bi jaz kar začel to, da čez ene 5 minut štart. Okay. Pa če bi Tinkara vodila to tekmo, najboljš, kaj je edina, pa pozna to stvar. Štoprca se da, pa zdravo, pa napiš kako. Glavno sodnik, ja. Ja, sve to je to. Prvih 5 tekmovalcev so Gusti Ogrinec, Simon Ogrinec, Gregor Rombo, Tomas Lonšak, pa Srečo Žnidaršič. To je to. Daj mi malo tekmo. Še preden začnemo tole tekmo, smo jo posvetili
našemu preminulom članu Janezu Kušarju, ki je preminul v bolezni. V našo sredino smo povedali tudi ženo vdovo, Moniko, ki bi zdajle ob priliki še enkrat izrazil sožalje, pa minuta molka za Janeza. Teda, bil je zelo rad v naši sredini, sam bolezen je bila močnejša od njegove volje. Ob tej priliki bi še predal spominsko plaketo na njegov spomin. Zdaj bom čas začel, ne? Prva skupina snet, pa pravo. Še z koliko rund bomo vzeli? Dve, tri finale ali tri pa finale? Tri po moje sebe. Tri je, če so dve skupine, pa moramo biti finale. Tri, na tri. Dve na normalne, pa tri za finale. A bomo še kišno z Joker? Spot nimamo finale. Joker ustaja. Tri je bil predlog, da pelamo na koncu eno hec, da lahko eno baterijo zamenaš, pa kdo je del. Pa kar brez nekaj. Prav. Jaz bom samo en avion. Svi dobro. Da rečem, do kje pa še. Ne boš. A spod nemamo finale, a sam te ljudje. Ali sta dve skupine? Vse v smo finale. Dve smo finale, ne? Kaj? Boš mi zvonil ali mora? Ja. Se pravi dve pa finale. Ja. Kar štartamo. Čakaj, kakšna piščalka za Tino, da bi tole... Vse ima mikrofon, ne? A ja, mikrofon. A ja, a ne, to je druga ruga. Tako, da je vse. Zelo me lahko prosim. Sodniki dobijo tukaj obrazce. Se pravi, sodniki so Andrej Prvinšek, Andrej, Matej, Vid, Marko, Marko, Andrej. Ne, čakate, Andrej. Tako. Vse je lej, pač... Če ne, nek pa zaupije, se se sliš. Se zna. Ali pa če daš mikrofon, mogoče pa delaš. Ej, Mark, lahko porabo eno dobilsko kupo. Ne, vi ste pa stara mama. Ne, mama njegova. A, mama. Njegova mama, vi pa žena. Ja. Vi ste tudi kaj hodili z njim okoli? Ja, sem hodila z njim. Zdaj le zadnje leta, ne, ker je, mislim, kaj je lahko, no. Ja. Se drugače tudi kaj tekmoval, ali se samo tako z njim hodil? Pripravljena se, Gusti, Simon, Gregor, Tomaš, Srečo. Sam delal avione, to v bistvu... Navešte si trake, malo očitno se rabimo pa še tri leta nazaj, dva sodnika. Letos pa ni več pomogli. Prosim? Žal. Žal, ja. Čest prizadnič. A, to. Še vede na štarče, ne boste lačni nas. Tako. To. Lepo zdrav, sem Simon Ogrinec, predsednik Zveze Air Combat Slovenija. Ukvarjamo se z letečimi maketami iz druge in prve svetovne vojne. Danes smo imeli v Krtini tekmo za zabavo, ni štela za slovenski pokal. Letala so izdelana iz penastih materialov.
Tale je izdelan iz tirodura, poznan kot material v gradbeništvu. Potem se pa uporablja še stiropor ali pa EPP pena. Tekma poteka tako, da ima, da ima vsak tekmovalec zavezan trak. Ta trak je iz razgradljivega materiala, uporablja se v gozdarstvu. Tega traka je ponadi tam okoli 12 metrov. Potem je še na prvi rob krila je nalepen brusni papir, ki omogoča lažje trganje trakov. In tudi tako se potem točkuje. Več trakov, ko jih odrežeš, več je tvoje število. Trake pa ni iz plastike, ne? Ne, trak je bio razgradljiv papir. Tako da ni onesnažuje okolje, no. Se sam razgradi pa čez nekaj časa. To je to. Hvala. Je v redu. Ja, sam gre za to, da ga ti, a veš, če preletiš v drugega, da več škode narediš iz takmo. Idi s temo, ne, tudi. Ja, da on ne gre več, ja. Ne gre hora. Za to so, veš, ja. Gobe vam rasajo na pisli. Pove bomo jedel, na žaru. Ja. Holcasto. Čak, grem jaz puno, za što si? Manjka po. Čajno, če dobiješ boljšo čelado. Ben je ta kurva, ne veš v življenju. In to je 20. Veš, kaj ti nište ti smeš, ne? Ti stane samo to bez. Ja, ali pa starin. Ja. In to odleti in čok. To bo odstavno, če imaš en šut. Kar daj za pripravljena. A, tako, zakaj imajo te šnirnice? Ej, zakaj imajo šnirnice? Da rečeš, da prvo posnetek nared teh kartin. Tekma na kartini, pa tele kartine da je lepo. Ja, saj pa je kartina, a ni kartina. Se zato. No, saj zato se pa imenuje vas kartina. A sami? Krti so, kaj zbira. Krta v raje je to. Pa ga je. Kako sem pa tega fajn ujel, ej. Tu. Opera,
Aha, ga je. Določen, kako dolg trak mora biti. Ja, ja, 9 metrov. A 9 metrov? Ja, za to lepo. Pa pol ga lahko tudi večkrat odrežejo, ali kako? Une 12, a pa je pa 10, ja. 10 metrov? Večkrat ga lahko, ja, ja. In ti, kjer ima najkrajšega, ali pa če mu čist stran odrežejo? Ne to. Čim ti malo manjka traku, se ti ne štejejo točke za trak, ne? Imaš bonusa za trak. Ti ga manjka, samo da ni več črn na konc, ne? Ja. Ti ga pred 100 kile odbije, pa nimaš 50 točk. Drugače ti ga pa lahko večkrat seka, ampak to ima, un ima bonus, ki ti je rezal, recimo. Ki ti je rezal, lahko pa večkrat po 100 pik zaslužil na enemu traku, ne? In to pomeni, da ti pol tudi, pol več točk imaš, boljše mesto dobiš, prvo, drugo, tretje. Ja, rangiran si, ja, tako, ja. V tem je štos, ja. Tako. Don't go, man.
A, zdaj ga pa nekaj sekalo, ja. Pa je šel spet eden. Konec. Ja,
To je šov. Dva sta šla. Ta je pa bil trk. Ne, se samo piše do konca, ali ja, kaj ćeš on strmu glave? Celjanje ran. Ama ste vsi enake? Ja, po 10 evrov vse. Bomo z dveh naredili enega. Super. 5 evro za kilo. To je bilo kar Jurja Brezla. Ampak je letnih 86. Ne, ja, ma nimam nove. Drugače. Oboja. Ajde. Minuto. In na listi. Ah, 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 ah,
boju, hej, bani, ja vam to. Patrat. Sam nekdje avioni, ni to. Koret. On. Je to imaš pol ti res za pozim, varianto? Ja, ja. Gre ti je pa vse. Dobar, da si bil poln pizda. Čas. Pizda, ej. Ti pa se. Kaj ljubiješ? Šparej! Tu še organiziran lov na lisico. Vid bo vlekl trak, tako da lahko tisti, ki imate še cele avione zajet, pa se izkažete v lovu na lisico. Če se pa komu modi, pa lahko naredimo tudi sodelitev prej. Mislim, da ne. Aj, kaj še se modi domov? Lisica je v zraku. Konzerva je še gor, pločevinka. Pločevinko je skiro!
Pločevinko, ja ni jo, samo jo je zadel. Letajo kulka brencelne. Za malo. Pa ga je sklato, evo. Pa ga je sklato. Vse v meni. O, to mi je nekdo odtisnil, tam manjka en košček, le. Vredno je to en kveš, to bo pa drugi. Niti riciraš. A ja, Antinin. A, lepo. E, sem ti trak odrezal, kurva, se ni kva ideji. To je bilo pa skor 10 metrov na propela bil. To je v lepo, kva, a ne? Dobre. S podelitvijo današnje tekme, pol pa še zaključimo podelitvijo za nacionalni pokal. Matej, kje imaš te rezultate? Ti si. Da, si ka. Včas je rezultatelje, imaš ga sploh. Pa prejšnjo generacijo. Ja, sem si, kaj tam prej, so bile elektrode sitrane, si je učgal. Ne, ma jaz nazvat se. A ja, kje je. Kje so? Zdaj, a grem vsak 10 ali sam najboljši 3? Vsak 10. Prvi zadi na gor, 10. Marko Ilenčič. Bravo. Deveti, Simon Ogrinec. Bravo! Tomas Svojšak. Evo me! Osmi. Vid Gladović, sedmi. A da je to že finale. Matej Puklovec, šesti. Na petem mestu
Srečo Žitarčič. Četrto mesto Gustijo Grinec. Tretje mesto Andrej Prvišek. Tretje in četrto mesto sta imela na razen za 6 pik. Tako da Gustijo za 6 pik zgrešil. Tretje mesto, iščemo Andreja. To je nula, tvoreten. Ga gremo vsi poklicati, to krište zdaj. Na Andrej. Tri, štiri, zdaj. Andrej! Da kjer si? Še enkrat. Tri, štiri, zdaj. Andrej! Vse bo pršo. Kaj počakamo? Počakamo. Bomo pole razvesiti, opem preber do konca. Slika se bo pole reči. Drugi, Gregor Rombo. Bravo. 863 pik. Marko Bergamasse pa na prvem mestu. 885 pik. Simon, ajde. Ok, je pa končni rezultati za slovenski pokal. 25. mesto Miha Banovec. 24. mesto Andrej Mlakar. 23. mesto Matejo Grinec. Ja. 22. mesto Miran Bavčar. 21. mesto Miha Skumski, Ukrajina. 22. mesto Tinkara Požar. 19. mesto Claudio Crispino, Italijano. 18. mesto Gašper Bobi. 17. mesto Miha Holc. 16. mesto Vladimir Skumski, Ukrajina. 15. mesto Andreas Konik, Avstrija. 14. mesto Stefano Camerini, Italija. 13. mesto Tomas Dominik, Avstrija. 12. mesto Srečo Žnidaršič. Dobro, Srečo! 11. mesto Marko Požar. Lepo. 10. mesto Nace Mihelič. 9. mesto Andrej Prvinšek. 8. mesto Gustijo Grinec. Gusti, bravo! 7. mesto Tomaš Požar. 6. mesto Marko Jelenčič. 5. mesto Matej Puklavec. 4. mesto Mike Gillinger. 3. mesto Vid Gladović. Bravo! Bravo, Vid! Ja. Drugo mesto, Gregor Rombo. Bravo! Bravo, to, evo. Evo že spet. In prvo mesto, Marko Bergamasko. Bravo! Bejda. Dej po sliki. Evo. Ja, ja. Ja, v Italiji, da se sliku majsta. Bravo, to. Simon, ni ti bilo žal je to v Italiji. A še kaj čitka? A ni dobro. Tinkara ste. Ja, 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 dobiš po pošti. Po pošti. Sam vidno kaže Ljubljanska banka, kako stoji. Ja. Ok, nadaljujemo prva svetovna vojna. 19 tekovalcev. 19. Vid Gladović. 18. mesto Sandi Žuž. 17. mesto Claudio Crispino, Italija. 16. mesto Gillinger, Avstrija. 15. mesto Marko Jelenčič. 14. mesto Tomas Dominik, Avstrija. 13. mesto Mario Boeing. Nemčija. 12. mesto Robert Batka, Slovakija. 11. mesto Jan Simbenhar,
Nemčija. 10. mesto Marko Frank. 9. mesto Rainer Handler, Nemčija. 8. mesto Marko Bergamasko, Slovenija. 7. mesto Gerd Konik, Avstrija. 6. mesto Andrej Prvinšek. Bravo! 5. mesto Peter Grmek, Slovenija. 4. mesto Jan Spaček. Spaček. 3. mesto Goran Đurić. Imaš avion? Imam doma, tež. Drugo mesto, Mica Sodja. Prvo mesto, Rudi Škrajnar. Bravo! Kar pet gor, no. Kje pa zdaj ta drugi? Ga pa ni danes. Bravo! Fino. Svetovna vojna, 36 tekmovalcev vse skupaj, 36. mesto Jernej Rašel, 35. mesto Janez Levstek, 34. mesto Stefano Camerini Italija, 33. mesto Simon Per, 32. mesto Miha Banovec, 31. mesto Robert Batka, 30. mesto Mark Walker, Nemčija, 29. mesto Alois Preininger, Avstrija, 28. mesto Matjaž Hrovat, bravo Matjaž, 27. mesto Sandi Žuženjak, 26. mesto Rainer Hand, Nemčija, 25. mesto Jožef Barat, Slovakija, 24. mesto Vladimir Stumski, Ukrajina, 23. mesto Claudio Crispino, Italija, 22. mesto Tomaš Požar, 21. mesto Marko Jelenčič, 20. mesto Jan Simbenhar, Nemčija, 19. mesto Marije Bojnik, Nemčija, 18. mesto Simoneta Batkova, Slovakija, 17. mesto Srečo Žlidršič, 16. mesto Andrej Prvinšek, 15. mesto Andreja Skolik, Avstrija, 14. mesto Gerd Kinik, Avstrija, 13. mesto Andraž Korošec, 12. mesto Pavel Wambauer, Avstrija, 11. mesto Tinkara Požar, bravo. 10. mesto Gregor Rombo, 9. mesto Tomas Svolšak, 8. mesto Matevž Murovec, 7. mesto Matej Puklevec, 6. mesto Vid Gladovič, 5. mesto Tomas Dominik, Avstrija, 4. mesto Nace Mihelič, 3. mesto Mike Gillinger, Avstrija, ga ni. 2. mesto Simon Ogrije. In pa prvo mesto Miha Solja. Bravo. Ajde, Simon, pa sam ti rešil.
Aj, na odar. Takole, evo. Ej, se je rekel Andrej. Se je rekel, čim je tole, je že fertik. Je že odpisan. Sam jaz zelo vsega. Ja, čakaj se. Ja, zdaj. To. Imamo še pokaz za najboljšega začetnika, Guštarja Progustin. Gušter. In to je Marko Jelenči. Ej, ga lahko dam komu drugemu, ki minimum kam dati v avto. Največjega je veti. Kar pet gor na odar, na odar. Kar gor. Evo. Ja, super. To, daj, daj, to. Bravo. Pa so fitness hodil za en tijek. Jo, aj te, da ga lahko ti. To. Bravo. Prav za meš tepok si. Hvala. Če si se to zaslužil? Aha. Aj, aj, aj. Te najboljšega začetnika. Samo dvakrat je vozil. Tu smo še podelitev današnje zabavne tekme. Tretje mesto je zasedel Andrej Prvinšek. Bravo, Andrej! Prej šel kakrat, pa nismo mogli zaključati. Grego Rombo zasedel odlično drugo mesto. Bravo! In najboljši Bergmasko. Ajde. Čestitamo vsem. Hvala za obisk. Bravo. Super. Hvala. Diploma je bila pač narejena malo prej, nismo videli za vreme. Tako da mislim, da je to malo brezpredmetno. Važno, da smo se zabavali, da imamo lep vreme. In hvala za obisk. Pa drug let spet naprej. S polno paro. Zdaj nam pa predal predsedniku ACS-a, da vam povem še ključno besedo. No, to sezona je zaključena. Čestitam vsem zmagovalcem. Zdaj, nekaj smo se pogovarjali, da se bo naredila božična tekma. Jaz bom poslal v Vrhanko, če pozna, drugače pa so se nekaj ponujali, se pravi, Novogoričani. Tako da bo vse objavljeno na forumu, če bo božična tekma in pa kje, kdaj. Le, bila bi pa 15. ali pa 22. takrat so tiste nedelje, a veš. Ko, mislim, takrat je treba to organizirati. Pa še po zim bo... Mislim, to je božična novoletna, ne kar skupaj. To je... Pa vse. Pa še za Epa Kombat, za tiste repe, pa to se treba zmeniti, ne? Ja, to bo zdaj po mojem najbolj, da se čez forum debata spele do konca, pa da se pol pravilnik uskladi. Ja. Tako da, ja, to bo to, vse je objavljen bo na forumu in se vidimo drugo leto. Ok, super. Hvala, Simon. Takole, pa še lahko čestitamo Simonu za odlično drugo mesto v skupne Eurocupu. Tako da, bravo, Simon. Da je to res vrhunski dosežek, tako lahko lasen. Italija ti je dala. Ja. Ej, ne sam Italija, on je mu letos... Tri zmage na Vrhunki v Grazu in v Italiji, ne? Ja. Na Eurocupu, tako da je zasedel skupno drugo mesto, ki mu lahko še enkrat vsi toplo čestitamo. Ja. Bravo. Raz, raz.
Tako, ja. Gospodje, hvala lepa. Hvala tudi vam. Hvala, da. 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 Hvala, da.